Priznani mednarodni turnir v badmintonu Tem Mirna U17 Youth International, ki ga vsako leto z odlika organizira mirinski badmintonski klub, je po dveh letih premora zaradi koronavirusa zopet potekal v dveh krajih, na Mirni in v Mokronogu. Na Mirni potekal turnir v kategoriji U17, medtem ko so v športni dvorani Mokronog tekmovali v mlajših kategorijah. Zadnji dve leti je turnir potekal le na Mirni. Ja, tekmovanje je zdaj že tradicija. Se pravi, 28. izvedba, letos je spet prisotno več kot 200 igralcev iz 13 držav, tako da je to zelo pomemben dogodek za naš klub in za celo Mirnsko dolino se ji pride tudi veliko število spremljevalcev, s tem pa napolnimo tudi prenočitvene zmogljivosti. Na turnirju so se seveda predstavili tudi najboljši domači igralci, ki že dalj časa opozarjajo nase. Začel sem z igranjem v Dolenji nemški vasi, kjer smo imeli animacijo. In tako mi je bilo všeč ta šport, ker je zelo hiter šport. Potrebni so pač refleksi in mi nikoli ni bilo dolg čas, ko sem igral badminton. V tej sezoni imam cilj osvojiti čim več medalj na mednarodnih turnirjih. Poleg tega pa čim več naslovov državnega prvaka. Gre na tem turnirju bolj za druženje med vrstniki ali je prisotnega tudi veliko tekmovalnega naboja? Jaz bi rekel, da ta U17 turnir, kateri je na Mirni, je bolj tekmovalni pridih. V Mokronogu, kjer so pa mlajše selekcije, pa je bolj podarek še na tem druženju in ni še vse skupaj tako zelo resno. Ta turnir je za vse v klubu velik organizacijski zalogaj, a tudi velika priložnost za celotno Mirnsko dolino. Organizacija je kar zahtevna, zaradi tega, ker pride res veliko število ljudi iz različnih držav. Priprave na to tekmovanje potekajo skozi celo sezono, tako da se je tudi čez poletje so bile zelo aktivne priprave na turnir, potem pa med samim tekmovanjem pa je dosti dela z razvažanjem ljudi iz letališč do dvorane, iz hotelov do dvorane in tako naprej. Treba tudi za igralce hrano priskrbeti, tako da je kar nekaj organizacije in logistike. Trenerji v klubu pa hitro prepoznajo tiste mlade, ki že zelo zgodaj pokažejo veliko potencijala. V bistvu je to šport, kjer je potrebna koordinacija nog in rok, tako da eni imajo že to, bom rekel, priučeno, da že takoj pravilno prijmejo loparjo roko, pri nekaterih je potrebno to malo dlje. Je pa tako, da že hitar, mi rečemo, da se hitar upas ali ima igralec feeling ali ne. Dober badmintonist je predvsem delavc, ne? Pač to je šport, kjer je potrebno veliko odrekanja, tudi atletske sposobnosti so potrebne. Mirna zagotovo diha kot eno s svojim badmintonskim klubom, ki ima že več kot 30-letno tradicijo. Danes je v klubu preko 130 članov in spada med najboljše v Sloveniji. Za vse to pa je zagotovo potrebna dobra infrastruktura. Bom rekel, da imamo na Mirni odlične pogoje za trening, imamo dvorano ves čas na voljo, kar gre tudi za hvala, bom rekel, šoli, ki nam omogoča, tako da smo celo poletje lahko v dvorani, da lahko izpeljemo kar nekaj priprav. Vse počitnice treniramo tudi dvakrat dnevno oziroma povečamo število treningov. Tako da bom rekel, da so odlični pogoji za trening. Sploh zdaj imamo tudi tekaško stezo iz tartana novo. Tako da. Zanimanje mladih za ta šport v Mirnski dolini še vedno veliko. Na Mirni bom rekel, da se ves čas je dosti interesa za ta šport. Nimamo necega primankljaja, tako da imamo solidno število igralcev v klubu. Badmintonski klub Mirna je sicer devetkratni državni prvak v prvi slovenski badmintonski ligi. Ter eden redkih klubov, ki jim je to uspelo le z domačimi igralci. Da gre predvsem v tej zadevi, da gre za tradicijo in pač delujemo v klubu kot nekakšna družina, se vsi trudimo, da damo svoj doprinos tej zgodbi in pač samo tako, da vsak prispeva svoj delček v mozaik, da je zgodba lahko uspešna.
zato pa nimajo namena zaspati na preteklih lovorikah. Mi si želimo, da bi vzgajali predvsem igralce, ki bi bili uspešni na mednarodni ravni. Slovenija ni bila nikoli neko merilo, tako da je tudi v prihodnje želja, da se naši igralci dokazujejo pač zunaj v Evropi.